Evo ga, lepo pozdravljeni v našem, v naših nasvetih, kako spico skušati. Zdaj, največji mit je to, ne, da moče to, kaj je bilo 20 let nazaj, ko so govorili, ta hrana ni dobra za kušanje, ta hrana je dobra za kušanje. Zdaj upam, da bomo spoznali, da nobena hrana ni slaba hrana, ampak da če razumemo v zadju, vsaj nekaj zdaj, kot je energija in pa makrohranila, da vidimo, da ena taka pica bo en super, super uravnotežen obrok in pa se to, se pravi, veliko lažje boste slučali s pico, pa ne zaradi tega, ker je samo pica lahko, imamo občutek, da je to slaba hrana, ampak zaradi tega, ker je ena hrana, ki jo verjetno vsi imamo radi in če imamo nekaj radi in potem še s tem lahko slušamo, mislim, da to je ena taka super dobitna kombinacija, pa to, da se tudi naučimo, da ne bomo vse čas s palcem kazali, to je pa ni prava hrana za kušanje, ampak da lepo spoznamo, zakaj lahko s pico zelo dobro skušate. Ok, tukaj bom dal naš en primer, ki smo ga imeli včeraj za pico. Malo bomo pogledali hranila in da boste videli, kako v bistvu je ena taka pica lahko uravnotežena prehrana. Ok, 100 gramov moke, malo poprečno v bistvu, katero imate, to je bila pšenična moka, se pravi od 9 gramov do 13 gramov ima beljakovin, poprečno imamo nekje 350 kilokalorije energije, mi smo dali po cirka 300 gramov moke, se pravi 300 gramov moke pomeni, da smo 39 gramov dobili beljakovin iz moke. Kalorije iz moke so bile pa 1050 kilokalorije energije. Potem smo imeli piščančja prsa, 100 gramov piščančjih prs, poprečno nekje 100 kalorije energije, 20 gramov beljakovin in dobimo 20 gramov beljakovin tudi na koncu. 100 gramov pršuta, nekje poprečno od 25 do 32 gramov beljakovin, našem je približno 30 gramov beljakovin in pa tudi na koncu 30 gramov beljakovin. Kalorična vrednost odvisno je zdaj maščob, se pravi, nem reči, da malo pogledamo na deklaraciji, se pravi, ta pršut je okrog 240 kilokalorij energije. 100 gramov manj masnega sira, ponavadi se pri nas da šmarski rok, tako da malo zmanjšamo te energijske zadeve v živilu. Imamo 30 gramov beljakovin in tudi na koncu 30 gramov beljakovin. In na koncu smo dali še jajca, 4 jajca, se pravi 4 jajca, približno 24 gramov beljakovin, 24 gramov beljakovin tudi na koncu in pa nekje 280 kilokalorij energije iz jajc. Po želji lahko date zraven, mi smo dali papriko, paradižnik, se pravi neka zelenjava, ki ne blazno vpliva na skupno energijsko vrednost. Zdaj pa ta zanimivost, ne? Se pravi, ena taka pica, zakaj bi lahko primerna za kušanje, zato je, ker prvo ne bomo pojeli so, imamo neko odmerjeno količino, se pravi, če je to pica zdaj, naprimer, doma za 4 osebe, da vidite, kaj lahko naredite. Se pravi, skupno smo dosegli, pazite to, 143 gramov beljakovin je bilo na tej pici. Skupno kalorije je 1780 kilokalorije energije. In zdaj, če to razdelimo lepo na 4 naše kose, vidimo, se pravi, da v enem takem kosu pice imamo 445 kilokalorije energije in pa kar 36 gramov beljakovin. Se pravi, vsaka četrtinka nam prenese teh 445 gramov kalorij in pa 36 gramov beljakovin. Tudi, če bi pojeli polovico take pice, se pravi, bi zaužili 72 gramov beljakovin, se pravi, 900, se pravi, tam nekje okrog 900 kilokalorij energije in to je to. Tako da, če bodo na tak način doma pripravljali pico ali vsaj na podoben način, verjemite, da jaz si želim, da bi imeli na takšen način tako pico vsaj enkrat na tedensko na menijo, ker še enkrat tisto, kar imate radi, pa da znamo hrano pravilno na ta način, da ima reči še boljše uravnotežiti, imate dobitno kombinacijo, da bote za svojo lipo hrano lepo hujšali.
Če vam je ta video posnetek pomagal, sploh v teh poletnih dnevih, da si lahko večkrat doma pripravili pico, ga delite s svojim prijatelji, z veseljem bom podelil potem še kakšen nov, tak super nasvet, kot je na primer pica in mogoče tiste zmote, da smo imeli, da je pica zelo slaba prekušena. Pica vam pomaga prekušena. Tako da, želim vam lep dan in se kmalo vidimo. Čau!